Spoštovani in spoštovane, lep dober večer, prijazen dober večer vsem skupaj. Mislim, da je prav, da začnemo. Tisti, ki bodo zamudili, se nam bodo pa kasneje pridružili. Jaz se upravičujem, ker mikrofoni ne delajo, zgleda, da je tehnika zatajila, bomo pa malo bolj glasni. Lepo vas pozdravljam na dogodku Pametne vasi v srcu Slovenije, nove tehnologije in koncepti za ohranitev podeželja. Današnji gostitelj današnjega omizja je občina Litija oziroma naš župan Franci Rokavec, organizator pa evropski poslanec Franc Bogovič, ki z nizom podobnih regionalnih omizij v Sloveniji predstavlja EU akcijo za pametne vasi, v okviru katere bo Evropska komisija pripravila svežen ukrepov in razpisov, za kar je gospodu Bogoviču skupaj z madžarskim poslancem uspelo zagotoviti 3,3 milijona evrov iz evropskega proračuna. Sredstva bodo namenjena prav razvoju pametnih rešitev za evropsko podeželje. Smo lahko optimisti in si rečemo, da se sicer ne bomo mogli izogniti prihajajoči hitri digitalizaciji in razvoju novih tehnologij ter poslovnih konceptov, toda le osveščeni, podkrepljeni z znanjem in izkustvom dobrih praks lahko tudi sami pripomoremo, da bo razvojni prepad med mestom in vasjo vedno manjši. Naš skupni cilj in hkrati izziv mora biti ta, da podeželje ostane poseljeno ter da ima prebivalstvo primerljivo kakovost bivanja. To so izzivi, s katerimi se na občinah ves čas soočamo in skušamo vzpostaviti okolje, ki bo prijazno za prebivalce. Vabim župana občine Litija gospoda Francija Rokavca k besedi in mu zastavljam vprašanje. Ima občina vzvode, da ustvari pogoje in uredi okolje, da se bodo sodobne tehnologije uporabile? Ja, lep dober večer. Najprej hvala za besedo. Lep dober večer vsem spoštovanim udeleženkam in udeležencem današnjega, se pravi, razgovora o projektu pametnih vasi, ki ga je zastavil seveda evropski poslanec in seveda tudi kolega gospod Franci Bogovič. In ga najprej lepo pozdravljam v naši sredi, skupaj z seveda vsemi ostalimi gosti za omizjem in seveda tudi vse vas, ki ste se tako lepem številu udeležili tega pogovora. Zagotovo je tema pomembna, aktualna in seveda zdaj tako eno breku tudi vprašanje, ki je bilo zastavljeno. Občina zagotovo ima določene vzvode in pa tudi inštrumente za, se pravi, za ta novi izziv. Če govorimo, da so mesta v Evropski uniji srce razvoja, potem so vasi zagotovo pljuča razvoja Evropske unije in eno z drugim, se pravi, eno sožitje in breko tudi sonaraven razvoj je ključen, da se pravi pride do breko usklajenega skupnega hitrega razvoja in tudi razvojnega preboja tako Evropske unije, Slovenije, kot tudi občine Litija. Občina Litija je v začetku lanskega leta sprejela nov dolgoročni razvojni program. Seveda poleg čist konkretnih projektov za naslednje sedemletno obdobje smo opredelili tudi, se pravi, najbolj ključne cilje občine. Zagotovo je eden od najbolj ključnih ciljev nadaljna rast prebivalstva, kot ena od zelo pomembnih, predvsem nadaljna rast na podeželju. Tej smo priča v zadnjih desetih letih. Zato bo potrebno storiti še marsikaj. Zagotovo to predstavlja zelo breko visoke stroške za, se pravi, občinski proračun, ampak brez tega vlaganja zagotovo doseganje tega cilja ne bo. To je zagotovo ena izmed tistih prvih ključnih usmeritev. Drugo usmeritev je seveda povečanje, predvsem pa bistveno preusmeritev števila delovnih mest, predvsem doma.
se pravi zmanjšanje dnevne migracije znotraj občine, kakor tudi se pravi predvsem na relaciji občine in pa druga mesta, se pravi glavno mesto in pa se pravi druga urbana središča, kar bo tudi prineslo zagotovo k vseh stranskim učinkom bolj trajnostnega razvoja, se pravi našega območja, se pravi tudi drugih ciljev. In tretje zagotovo, ker imamo veliki izziv, ne, to je bistveni poudarek na hitrejšem razvoju turizma na našem območju. Tukaj je zagotovo občina v zadnjem obdobju naredila pomembne korake, predvsem pa razvoj turizma v, se pravi, povezovanju, se pravi, z, se pravi, širšo okolico, najprej v okviru sklopa, se pravi, blagovne znamke Srce Slovenije, potem širše v okviru, se pravi, povezovanja z turizmom Ljubljane in pa, se pravi, z ostalimi turističnimi akterji v Sloveniji in pa tudi izven. Zagotovo je odprtje dela rudnika Sitarjevec tudi ena izmed breku teh usmeritev, pa seveda celo vrsto še drugih. Predvsem je pa poanta razvoj zelenega turizma. Se to bo danes veliko govora, tudi udeleženci tega auditorija bojo potem nadaljevali, breku, zagotovo misli v tej smeri. Tako da bi jaz najraje tukaj končal in predal besedo potem naprej. Kaj je pametnega in da se nekaj pametnega že dogaja na slovenskem podeželju, pa tudi v srcu Slovenije, prav gotovo lahko že trdimo. O tem in pa o izzivih in priložnostih bodo danes spregovorili Jože Prah, predstavnik Zavoda za gozdove in podpredsednik Turistične zveze, Darja Kocjan, Gozdarski inštitut, ki je vodilni partner v projektu BioVil, ki se izvaja v Oglarski deželi. Potem je to Jože Kos, predstavnik mizarstva Kos, Gregor Novak, ustanovitelj San kontrakta, Blaž Vidit, predstavnik Lumenije d.o. in pa Marko Zevnik iz Zavoda Sopotniki. Seveda pa prvo besedo dajem našemu evropskemu poslancu, gospodu Francu Bogoviču, k uvodni predstavitvi koncepta pametnih vasi ter pripravljalnega ukrepa pametna podeželska območja 21. stoletja. Mu zastavljam vprašanje, kako lahko izkoristimo omenjeni pripravljalni ukrep in druge priložnosti, da postanemo vodilna evropska država v razvoju kakovosti življenja in dela na podeželju. Izvolite, gospod. Lep dobro večer vsem tudi z moje strani. Hvala, da se vas je toliko udeležil. Mogoče nam gre vreme na roke, ker je lažje ljudi spraviti, ko je slabo vreme, da prisluhnijo neki temi. Hvala vsem, ki ste tu v tem omizju, da ste se odzvali mojemu in pa vabilu župana. Hvala podžupani županu za to, da smo v Litiji. Hvala tudi mojim sodelovcem, Jure je tu prisoten, Aleksandra, ki tudi na tem projektu sodeluje. In res je veselje, ko hodim po Sloveniji in na nek način eno tako temo, ki jo zopet na prvi pogled, bi rekel, zopet prije nekdo nekaj pametovati, poskušamo malo poenostaviti in pa s primeri iz okolja, ki ga poznate, podkrepiti. Zdaj, zakaj sem se te stvari lotil, se imam potem kar eno predstavitev, ki je malenkost, ne 15 minut, ostale kolege potem prosimo vedno, da smo malce krajši. Bom pa, zakaj me vodilo k temu, da v bistvu zdaj to aktivnost vodim. Najbrž veste, da sem tudi bil župan podobno kot Francija v Krškem, kasneje na te nacionalni politiki in zdaj spremljam v Evropskem parlamentu delo v odboru za regionalni razvoj in v odboru za kmetijstvo in razvoj podeželja. Sam tudi živim na vasi, tudi še kmetujem doma, imamo ženo 3 hektare jabolk, pa še kaj druga dela v naši žlahti, tako da mi je kmetijstvo poznano. Prisegam na to, da bo Slovenija še naprej tako lepa, če bo poseljeno podeželje, tudi v Evropi, ko veliko krat smo bili deležni podeželani očitko ali pa na nek način dvoma, ali je vlaganje v infrastrukturo, ki je zahtevnejše, dražje, res toliko zahtevnejše ali pa toliko dražje za javne finance, pa mi je recimo to zadevo čisto vrgo primer, ko je Macron, ki je francoski predsednik, je moral 14 milijard zdaj nameniti posebno postavko, 14 milijard evrov, zato da rešuje probleme v mestnih okoljih, kjer so pile
problemi mestni, urbani, ko se ti enkrat v mestih zgodijo veliko hude težave. In zato jaz prisegam na to, da mora imeti Evropa neko pametno podeželje, poseljeno podeželje in da bo takšno podeželje tudi na nek način identiteta Evrope. Če je, ne vem, kitajska identiteta danes v nekaj 10-milijonskih mestih, jaz verjamem, da bo evropska nekaj drugačna. Veliko je bilo govora, ko v teh dveh odborih v zadnjih letih, ko sem poslušal o področju te digitalizacije, potem se veliko govori o pametnih mestih, teh smart cities, tako kot je Franci dejal, velja to, da so mesta gonilo nekega razvoja, sam pa, ker vem, kako je z nekim zaostankom vedno prehajala infrastruktura na podeželje, sem si postavil vprašanje, kaj se bo zgodilo s podeželjem, če bo tudi ta sodobna infrastruktura, široko pasovne povezave, signali, vse to prihaja zopet z nekim desetletjem zaostanka, da bo to zdaj zelo velik problem in da bomo še hitreje zgubljali to tekmo z mesti. Zato je potem ta ideja pametnih vasi, smart villages, na nek način odgovor na to, da je bilo veliko govora o tej urbani agendi, o pametnih mestih in smo poskušali že z omenjenim kolegom Mađarom Tiborjem Šanijem to aktivnost v parlamentu pognati naprej, kot boste videli, pa tudi zdaj na področju komisije, Evropske komisije, kaj precej aktivnosti in tudi 13. aprila, kot boste videli, imamo eno veliko evropsko konferenco na to temo, na moja pobudo na Bledu. Jaz to predstavito grem, da na kratko dam nek pogled, kako vidim, kaj so izzivi današnjega časa, potem pa zaključim v tem, kaj se skriva pod tem terminom pametne vasi, čeprav definicije še niti v Evropi ni in ko bomo na Bledu podpisali neko brejsko deklaracijo, si držimo Slovenci na tem primeru dati prvi papir, katerega bodo drug morali spreminjati. Običajno smo v drugačni vlogi, da nekdo nam neki porine, potem se pa hodujemo, da moramo slediti nekoga. Na tej poti bi želel, da Slovenci utiramo pot, kot jo nekateri v tem omizijo, vsakem svojem področju, jaz sem res zelo vesel, da ste zbrani. Sam to še, omizijo so vedno takšno, da se niti med sabo ne poznamo, niti jaz vseh prej ne poznam. Na nek način pa poskušamo z domačimi, tistimi, ki zaznamuje ta prostor, imajo zametke teh pametnih pristopov se zorganizirati in zanimivo je tudi, ko se pol med sabo spoznamo, tudi tisti, ki smo v omizijo. Globalizacija je eno teh ciljev, eno teh izzivov, ki je zelo zaznamoval zadnjih 20-30 let, 90-ih let, ko se je internet razširil, se je tudi potem svet na hitro povezal. En kup je nekih posledic te globalizacije, ki so predvsem v selitvi delovnih mest bile najprej, ne vem, iz Evrope v Azijo, pa mogoče zdaj že nekaj nazaj tega prihaja, kaj smo takrat selili. Veliko cenejšega blaga prihaja iz drugih delov sveta, po eni strani potrošniki, ne vem, imamo obleke cenejše, tekstilna industrija nam je propadla in podobno, še na katerem drugem področju, tudi kot posledica tega. Kot nek rezultat je to, da so se razvile nekatere države, ki so v začetku 90-ih let bile še zelo revne, ne vem, Kitajska kot prva, ki to izstopa, je imela tam koncu 80-ih let 700 milijonov ljudi, še tisti, ki so bili pod dolar pa pol dnevnega prihodka, kar je tist prak revščine v tem svetu, danes jih je še 70 milijonov naprimer. In podobno Indija, Rusija, Brazilija, Turčija, države, kjer se tudi ta geografija ekonomska zelo spreminja, ko te države postajajo iz leta v leto hitrejše. Ne vem, 7% na rast, 10 let pa imaš enkrat večjo ekonomijo, kar je Kitajska delala skozi vsa ta leta in ne vem, Kitajski naprimer, 10 milijonov ljudi se vsako leto preseli iz podeželja v mesta, nek urbanizacijski tokovi in se ostalo. Drugo je ta digitalizacija, ki zaznamuje z malce zamikom ali pa iza te globalizacije, internet, potem se pa ta avtomatizacija razvila in tu so zdaj navedene vse te tehnike od CNC strojev, roboti, te nova podjetja, ki so, ne vem, tu omenjena Microsoft, Apple, Google, Facebook, Amazon, pet teh največjih podjetij, ki še 90-ga leta ni bilo, so kapitalsko danes dvakrat več vredni kot 15 največjih nemških proizvodnih podjetij. Se pravi, da se ta zgodba čist na drugih osnovih postavila. Delovna mesta izginjajo, nastajajo nova, vedno bolj strmimo k tem hitrim širokopasovnim povezavam, ki bodo vedno hitrejše, vedno zmogljivejše, robustnejše, ne vem, da bo na koncu na neki 5G tehnologiji avto sam že voze in to umetna inteligenca, ne vem, se bo volitve že zdaj upravila
razne digitalne platforme, kjer si, ne vem, zrihtamo, ne vem, če se po mestih peljemo, poti, marsikaj, se vemo vse, kaj se v tem dogaja. Veliki ta hitri podatki, blockchain, bo danes predstavljen tudi, kako energetike spreminja zadeve, se pravi, novi poslovni koncepti te delitvene ekonomije, ki so vedno bolj prisotni in postavljajo pod vprašaj koncepte nekih industrij, kot je bančna, zavarovalniška, energetska in vse ostalo. Tako da smo v času velikih sprememb, ki jih tudi ta digitalizacija pelje. Zdaj, tu spodje zapišljam to, da tehnološke inovacije in spremembe niso sama sebi namen, ampak urodje za dosego nekega cilja. Ne vem, Facebook, preko njega, da vsi se sporazumevamo, ne vem, nazadnje že drone postavila, pa signale z vesolja pošilja nazaj na zemljo in podobno. Tako da in druge stvari, ne vem, te CNC mašine, da stvari ni treba več meriti, ampak da nekdo drug počne. Tako da v bistvu hitre spremembe. Naslednja stvar, ki je tudi stvar velikih sprememb, so demografske spremembe. Tu je zdaj tudi nek tak gibljiv graf malo, ki kaže, kako se prebivalstvo spreminja iz po posameznih teh skupinah, kontinentih od 1950 pa tam do 2100. Če gledamo saj tu Evropo, kako je to delež v svetovni populaciji in ne vem, tu je tudi zapisano, ne, Evropa je bila, danes nas je 7% zemljanov je evropejcev, se pravi, da je vsak deseti, leta 1913 je bil vsak četrti zemljan evropejc. Takrat, ko je Evropa ekspanzijo delala, je bilo Afričano par 100 milijonov, bistveno manj kot evropejcev, nekakrat manj. In tu so te grafi, ki kaže, ne vem, kako, ne vem, tu imamo modro Evropo, ki v bistvu skozi ta leta samo pada njen delež, Afrika, ki strmo narašča in bo zaznamovala predvsem v teh 2050, kjer se Afričano je bilo leta 66, približno 1966, tako kot evropejcev, danes jih je že skoraj dvakrat več, leta 2050 se napovedi od 2,5 do 3 milijarde, se pravi 3,5 do 4krat več. Azija se umirja, tako da te spremembe bojo zelo, zelo spreminjale tudi težo ekonomij. Ne? Če gledamo, da nas je vedno manj, danes ne bi več mogla Evropa tako okupirati celega sveta, kot ga je nekoč po Afriki, Ameriki in Aziji in vse posod, kje so bile evropejske kolonije. In to je tudi en odgovor več, zakaj je pravzaprav tako nujno tudi Evropska unija v tako spremenjenem svetu. Druga sprememba pri demografiji, ki je tudi zelo značilna in je zaznamuje to obdobje, je urbanizacija. Tu imamo neka dva grafa, kjer kaže ta urbanizacijo, ali pa kako je struktura v bolj razvitem delu, razvitih regijah sveta, Evropa, Severna Amerika, Avstralija, Japonska, Nova Zelandija in vidimo, da je bilo leta 1950 ena milijarda ljudi v tem delu sveta, danes nas je okrog milijarde 300 in 2050 nas bo milijarda pa pol. Podežel je mesto, vedno manj podeželanov, mesta bodo še vedno naraščala, ampak 950 let je bilo približno pol in, kot sem že rekel, razmerje gre v korist vedno več urbane populacije. Podobno se dogaja v manj razvitem svetu, kjer so te krivulje rasti bistveno bolj strme in če gledamo spet leta 1950, je bilo v tem manj razvitem delu sveta, se pravi Afrika, Azija, Latinska Amerika, milijarda pa pol ljudi, v ostalem delu sveta smo rekli, da je bilo takrat ena milijarda, danes je v tem delu sveta že 6 milijard, se pravi, da je to prebivalstvo se v tem času 1950, bo danes 4krat več ga je v tem delu sveta in napoved za naprej, da bo 8 milijard in če gledamo nas, bo takrat pa milijarda pa pol v tem bolj razvitem delu sveta. Se pravi, težišče in zopet te manj razviten svetu je zdaj približno pol populacije v mestih, pol na podeželju in tudi tam je značilno padanje prebivalstva na podeželju, rast v velikih mestih. To je ta zgodba, ki se napoveduje tudi za Evropo, da bi ne bilo od leta 2050 80% evropejcev v teh velikih mestih in tudi ne govorimo o mestu Litija, ampak vse je Ljubljana pa naprej. Tudi sicer, ko govorimo o pametnih mestih, ko govorimo je to govora o mestih 200 tisoč in več ljudi in tisti koncepti, ki veljajo za pametna mesta, v Sloveniji veljajo za Ljubljano. Spravim, jaz pravim, ko govorimo o pametnih vaseh, govorimo o Sloveniji minus Ljubljano. Celo okolje je tisto, ki so te koncepti za njega primerni. In ta demografija zelo, zelo zaznamuje in je enostavno treba nekaj odgovore imeti. Jaz bom rekel, poskušimo pa mi vsi skupaj poiskati nekaj odgovore,
da se ne bomo kar zdaj dali pa roke dvigli, da bo čez 32 let 80% naš mesti. Nekaj v 32 letih lahko naredimo, da bo kakšen procent manj. Predvsem pa mislim, da ima Slovenija dobro predispozicijo, ki v veliki meri izhaja iz zelo uspešne politike, za moje pojme, Kavčiča v 70-ih letih, ki je bila postavljena na policentričnem razvoju Slovenije, kjer je bila Ljubljana, Maribor, industrijsko mesto, večja mesta, Murska Sobota, Celje, Kranj, Koper, Nova Gorica, Novo mesto in pa tudi tam približno 35 takih mestec, kot je Krško ali pa Litija, ki ima neko svojo kritično maso, že ki zopet ustvarja nek razvoj. In to mislim, da imamo za razliko od mnogih držav, kjer je ta koncentracija bistveno hitrejša, dobro predispozicijo, da lahko to policentrični, decentraliziran razvoj tudi razvijamo naprej. Klimatske spremembe so naslednja ta velika stvar, ki bo zelo že zaznamuje in bo še vedno bolj zaznamovala. Redki so ob Trumpu, ki ne verjamejo, da se klimatske spremembe dogajajo in najbrž so te stvari povezane od globalnega segrevanja, suše, poplave, vetrovi. Posledica so tega, kot so tistih številk demografskih, prva milijarda zemljanov je bilo 1800, druga 1920, tretja 1966, danes nas je pa že 7,5 pa proti 10 in gremo. In če gledamo, koliko je zemlja stara, pa kako se koncentracija človeštva dviguje in pa predvsem poraba virov v tem času, ko se vsi že vozimo, vsi se ogrevamo na drugačen način, kot se v preteklosti. Zato jaz bom rekel, verjamem, da je taka eksponentna rast teh vplivov in porabe virov vpliva na okolje in tukaj noter je treba neke odgovore iskati. Te so zdaj stvari, ki so obvezane, kot sem rekel, pariški podnebni sporazum, nek poizkus, da se na globalni ravni in je bil dosežen, koliko se ga bo držal, predvsem Trump pravi, da ne, drugi mogoče spet malo bolj. Definitivno so tudi migracije, ki se dogajajo v veliki miri, tudi posledica iskanja okoli, kjer so, ne vem, kakšni manjši vplivi klimatskih sprememb, več hrane, boljši gospodarski pogoji. Tako da to so te spremembe, ki so večje. Zdaj, iz tega prihajam iz globalnih izzivov, kaj je pa izziv za podeželje v prihodnjih desetletjih, ko gledamo v bistvu, kaj se na podeželju, pozdravila, lep dobro dan še, nekoga iz Ljubljanske občine pozdravljamo tukaj, ne. Definitivno je tako staranje, izseljevanje urbana okolja, to, kar smo že rekli, da je infrastruktura dražja, če jo gradiš decentralizirano to razpršeno, to so neki izzivi, potem problem teh dostopov do širokopasovnih povezav, problem javnih prevozov, otežen dostop do izobraževalnih, kulturnih ustanov, socialnih, zdravstvenih, pa problem delovnih mest na podeželju. To so neki izzivi, na katere se poskuša iskati neke odgovore in v nadaljevanju o tem več spregovorili. Izzivi za kmetijstvo, ki je še vedno logično tisto, ki proizvaja hrano, prideluje hrano za zemljane, hkrati tudi obdelane največ površin naših na podeželju strani kmetov, dokler bojo kmetje skrbeli za to, da bo Slovenija zelena je vredna, če bo to komunalno delovalo, ne bo vredno, ne. Zato je še vedno kmetijstvo tisto primarno, ki pa ga je vedno bolj treba spraviti v kontekst sobivanja v podeželju in izzivi, ki so zelo jasni, ne. 30%, smo rekli, bo še več ljudi do konca, do tega 50. leta napoved. Pri hrani so napovedi še ostrejše, ker recimo slišimo, izvažamo zdaj mleko, izvažamo meso v Kitajsko. Ko se je Kitajskem dvignil srednji razred, je postalo poprašovanje po živalskih beljakovinah in meso, mleko vedno večje. Ni več samo riž, pa z beljakovina rastlinska, vedno večje tega in tu je potem tudi pritisk na vire naravne še večji, ki ti iz preko, če krava mora predvsej več tega predelati, da pride do hrane. Ne. Drug problem je pa logičen, ne, da imamo zaradi vedno večjega števila ljudi zemlje, ne moramo povečevati, kot lahko kakšno halo več naredimo, se pravi, da bo, koliko imamo arov na posameznika, bo ta številka vedno pada. Ne. In če bo še 70 leta, smo imeli, ne vem, skoraj 40 arov, obdelovalne zemlje na človeka je napoved 1500 kvadratnih metrov ali 15 arov leta 2050, vemo pa, da imamo v Sloveniji pa že zdaj 900 kvadratnih metrov, 9 arov samo na človeka in da so ti pritiski, da bo treba zdaj znati vedno več ljudi prehraniti, obdelovati kmetijsko površino na takšen način, da bomo varovali naravne vire, vodo, tla, gozd, biodiverziteto, kajti tu vemo, da so posledice
za dolgoročno trajnostni razvoj lahko nevarne in se pravi z vedno manj pesticidov, gnojil, kjer je na prvi pogled kontradiktorno, vendar so prakse, ki dokazujejo, da se to da, so pa tudi omejitve, tako da tisti, ki govorijo, da tudi brez vsega tega se bo dal kaj prehraniti, takoj vse ljudi, tudi mislim, da malo mim strelajo in bo treba nek konsens najti v družbi, tudi dobrobit živali vedno bolj izpostavljen. Druga stvar, ki je drastičen padec števila ljudi, ki se ukvarja s kmetijstvom, vemo, da zdaj ena kmetija ali pa en posameznik, ki dela kmetijstvo, že tam od 30 ali pa ne vem, 20 ljudi prehrani ali pa še tudi več, kakšne bolj intenzivne zgodbe, da je bil pa včasih ne, vsak drug, vsak tretji zaposlen v kmetijstvo ali pa, če še gremo desetletja nazaj, večina prebivalstva. Podatek, ki je za Evropo tu naveden, samo 6% kmetov je danes v Evropi mlajših od pod 35 let, nosilcev kmetijskih gospodarstv, 31% starejših od 65 let. In tako da jaz tukaj pri tem podatku vedno pravim, da ko poslušam to doma, malo si delam utvar, da to kmetijstvo poznam, ko poslušam to, da je vedno na velik zvon, velik problem je, ne vem, 200 kmetij je manj. Ne? Jaz postavim iz tega podatka lahko mirno trdito, da bo čez 10 let 10, 12, 15% kmetij manj. Ker ne vemo od teh 31%, ki je starejši od 65 let, če jih polovica ne bo dobil naslednike, pa vemo, da so to te male razpršene kmetije, bo pač te kmetije ne bojo več kot kmetije na številu. Zdaj, bistvo pa je, kako moderirati ta proces, ne vem, ali da ga srednje velike kmetije prevzemajo večje kmetije, kako na manjših kmetijah dopolnilno dejavnost in to bomo pa šli potem v tem konceptu, da je pametni vasi, kaj so nek predloge poizkusi nekih rešitev. Glavnim pa, to je ta realnost, zato je tudi kmetijski politiki evropski velik podarek in tudi slovenskim mladim prevzemnikom, da se poskuša nek način spodbuditi. To je ta teza, da bo število kmetij padlo še naprej in pa kako narediti kmetijstvo zdaj privlačno. Jaz tukaj še podkrepim to zadevo s praktičnim primeri, pa če si še sam kaj pletem, me njih vedno najbolj držijo. Ne? In osnova je to, da je v osnovni kmetijske dejavnosti, se pravi, ne vem, predelavi mleka, predelavi mesa, pšenice, ječmena, je vedno težje ustvariti prihodek za polno delovno mesto. Posledica je, tudi vemo, da kmetija danes lahko bistveno več obdela ena z to mehanizacijo, ki jo imamo, za vsemi temi stvarmi, če se še zemljišče zloži, še toliko bolj. Ključen problem pa imamo, da mi ne moramo zemlje povečevati. Zopet, če nekdo lahko še 3 kamione kupi od 5 do 8, pa ne vem, ohrani ekonomijo obsega, mi iz 50 ali pa iz 20 na 30 hektarov zemlje ne moreš priditi, oziroma pride v tistem procesu, ko se nekaj, da se število kmetij zmanjšuje. Izhajam iz govedorejske kmetije, ker se, kaj se sama izpolnim, smo bili 4 bratje, ki smo živeli pa starši od kmetijstva. Ne vem, v 70-ih letih 8 krav je bilo dovolj, da smo preživeli, da smo se otrok šolali in da smo nekak kmetijo razvijali. Se je razvijala naprej, to je bil čas mojega očeta, ko je brat prevzemo kmetijo v 90-ih letih, je s 30 kravami pa precej večjo mlečnostjo, ne vem, 5000 litrov mleko na kravo, pa že potem posledič tudi nekaj večjimi hektarji je bila ta kmetija približno sposobna preživetja. Nečak, se pravi, bratov sin danes tam 85 krav, pa skoraj 700 tisoč litrov mleka, za kar je bo potrebno že 75 hektarov. Recimo, govorim zdaj od neke kmetije, ki se preživlja od proizvodne mleka, pridelave mleka in mleko prodaja v ljubljansko mlekarno. In tukaj so te številke, ki so krute, mogoče je dono že 70 krav dovolj, ne vem, ampak tu nekje smo v tem razvoju in to ni cilj. Govorim, to je neka posledica ali pa bom rekel, to je en del kmetijstva, tudi v tistem delu, ki jaz vidim, kako bo treba nekako, da se ta zemljišča obdelajo. Mimo gre ta podatek, ki je, da število kmetij, ne vem, približno na 1000, ampak je tako, da nam pade na leto, hektari nam ne padajo. Ne? Se pravi, hektari so vsi obdelani, nekdo obdela to zemljo. Ampak to je, se pravi, to je en del ker je kmetijstva, ker je od 70-ga leta v okolici mojega brata, ne vem, kmetije, ki so imele razliko med 10 pa 75 hektarov, ki danes obdeluje, se pravi 65 hektarov, tudi nosilcu te kmetije enostavno opustil to dejavnost, pa ga ni noben presil, vsi so na koncu brata hodili, če bo vzel najem, še pol na koncu pride še za da kaj odkupi, če dokler lahko kaj odkupi. Ne. To je en del. Drug del je pa to, kaj narediti zdaj na kmetijah srednje velikosti, da se z nekimi dopolnilnimi dejavnostmi najde nek dodaten zaslužek na kmetiji,
kakšen primer bo tukaj, veliki imamo lepi po Sloveniji pa to. In tretja zadeva pa upravljanje nekmetijskih dejavnosti. In jaz tu v tej pametni konceptu, pametni vasi, poskušamo tudi na tem, bom povedal, da se to dogaja tudi ne samo v Sloveniji, ampak na evropskem nivoju, na prostor malce širše, holistično pogledati, se pravi, da ni to samo zgolj kmetijstvo, ampak tisti, ki sobivamo v tem ruralnem prostoru. In zdaj, tukaj so neke koncepti, ki jih predstavljamo, za dvig te kakovosti življenja, varovanja okolja, pa nove neke poslovne priložnosti. Zdaj, izzivi, cilji, ki sem že prej malce v tistih izzivih povedal, mogoče ne bi niti prebral, mislim, ponavljal se, od poseljenosti za mlade te stvari, razvit kmetijstvo, ki je okolju prijazno mlade prevzemnike in pa sobivanje tudi z urbanimi okolji. Tu ne gre za noben bitko za mesti. Mesto nima, ni mesto, če nima podeželje in obratno in to, ampak kako tudi neke priložnosti. In zdaj praktični primeri, ki se dogajajo na različnih področjih in v katero smer se razmišlja. Recimo v kmetijstvu se na nek način, v tem tudi intenzivnem kmetijstvu, tudi sicer dogajajo zelo velike, velike stvari, ki grejo v smeri, ne vem, daljinsko vodenih strojev, ne vem, od nekih avtonomnih traktorjev, ampak spet na nekem taki ravnici pa, ne vem, nekih zgodbah. So druge stvari, kot so te avtomatizacije, robotika, ne vem, poznamo slovenskih kmetij, kar nekaj se že z roboti, roboti za možu so prisotni. Jaz to jaz poznam, imamo nekaj sorodstvo tega, ki imajo, nič mi še niso pojamrali, ne, da bi kdo ših zgubo zaradi tega, ker imajo robota zdaj, ampak samo lažje to naredijo. Ne, tako da te stvari prihajajo v kmetijstvo, ne vem, neka senzorika, kot sem rekel, sadje, ki prodajamo podjetje Eurosad, smo njim prodamo, sadje leti preko sortirnice, kjer je ne vem, 21 senzorjev presortirano na milimetre, na barvo, procent barve in to delajo te stroji, ki so oporo in more biti v tem kmetijstvu. Nove stvari, ki so pogojene s tem varovanjem okolja, kako za manjšo uporabo pesticidov, vode, gnojil. Voda ključno, namakalni sistemi, dosti več se posvet namaka kot pri nas, kako za vedno manj namakanje, ne vem, kot sem še enkrat svojega primera povedal, 3 hektara imam teh jabolk, jaz ga namakam iz vodovodnega sistema. Navadnega vaškega vodovoda, ki je sicer v komunalo vključen, izvir je relativno velik, ker je še potok, 50 kubičnih metrov na noč porabimo, čez večer v 8:30 začnemo z namakanjem, 6 sektorjev razdeljenih, kaplični sistem, kjer po 45 arov naenkrat namakamo in na noč porabimo 50 kubikov vode. Cenejši je, kot da bi bilo kakšno akumulacijo delo ali pa bilo kaj. Če bi imel kakšen drug sistem, da bi imel še orošavanje, je treba imeti, ne vem, 70 kubikov na uro na hektar. Ne? Se pravi, da se s temi drugimi sistemi pri vodi in predvsem po drugod, ker imajo še bistveno večje probleme kot mi z vodo, se zelo gospodari. Pesticidi, gnojila, ne vem, primeri so zdaj stroji, ki imajo senzorje na kabini traktorjev povezani z gnojenjem pšenice in v bistvu senzor prepozna tako kot če si na roke gnojil ječmeno pa pšenico, če je bila bleda pšenica, si malo bolj vrgo, če je bila bolj temna, si šel celo mimo in to zdaj stroj prepozna, ki v bistvu regulira trošenje tega gnojila. Najbrž ni potrebno in je zopet pametno, da bi tak stroj bil, ne vem, gdje se pravim pri nas, da celo Krško polje eden, ne da vsak svojega ima. In tudi to je pametno vas, da se zna, kakšno stroj razdeliti v kontekstu te delitvene ekonomije, kot jo govorimo. Gnojenje, isto pritisk na to gnojenje, senzorika, kjer v bistvu se nadalič zopet te stvari. Tako da tukaj so hude, velike stvari povedali. Mi smo me zanč prejšnji ten v Sloveniji, Cigut, kmet, največji kmet, zasebnik v Sloveniji, 360 hektarov, 370 parcel. On ima tehniko povezano tako, da preko satelitov, navigacija, ki ga vodi od parcele do parcele, samo javi, kaj na tisti parceli dela, domov povezan v sistem, ker mama to računovodstvo, knjigovodstvo bolj fura in v bistvu tudi to, kar je treba, ne vem, za knjige, za subvencije, ko treba vedeti, kaj na kateri parceli piše, je sledljivost. Najbrž je to možno povezati z kakšnim takim strojem, ne vem, tudi storitev prav, da bo nekdo javo grke, na katerem bi rad nekdo, da ne ječmen poseje, ne vem, mer vidimo stroj celo lahko pove, koliko kil je porabo, pa ti sam račun domov pride. To so te prijemi, ki bojo zagotovo v kmetijstvo morali priti, da bomo pocenili našo dejavnost, učinkovitost povečali. Razlika je v kašnem, poznam, kje govorim, prek mora je bilo lažje govoriti kot tu, ampak je pa tukaj najbolj druga, kaj bote pa tudi vi potem v vaših primerih jasno povedali.
nove stvari na področju turizma, poznamo vsi, kako je zdaj vsak posameznik lahko, ne vem, ali v Bookingu, ali v Airbnb-u, ali ne vem kje, kjer se te stvari pojavljajo. V Sloveniji so že lepi primeri, kako se razpršeni hoteli, to Aleksandar dobro pozna, ko se v eni vasi 10 kmetih zmen, pa ima kar za en avtobus, potem ponudbe, pa skupaj trži to zadevo, tako da se poznate te stvari. Potem povezava med potrošnikom, ne vem, Šaleška dolina, podobni pogoji kot vaši, zadruga, ekološka pridelava mesa, ekološka pridelava, zadruga odkupi, rač, klavnica za kolje, v klavnici označijo vsak kos mesa s tisto, tako imamo QR kodo, ko jo z mobitelom poslikaš, vidiš kmetija, z katere ti pride meso. 15% večjo ceno dosegajo, če kdo naroči nad 50 kil, 50 evrov vrednosti, pripeljajo domov in take stvari. Nov prijemi, kjer ne vem, neka manjša kmetija, kjer je nekdo drug se si to umislil in je v bistvu nekdo, najbolj vemo pa vsi, kjer se s kmetijstvom ukvarjamo, ne vem, 10-15 bikov neki s kravom do iljem, da ni to dela za 8 ur za 365 dni, ali pa da je to nek dodaten zaslužek na neki kmetiji, ki ga lahko nekdo organizirano dela. Tako da nove tehnologije, ki bo po še tudi te blockchainu in podobne zadeve. Mobilnost, danes imamo tukaj Marko Tazevnika, ki bo povedal, kako se je z mobilnosti lotil brkinih problema za starejše ljudi, nekaj, kar je v mestih, ne vem, Uber dosegel naše podeželje, ne bomo nič Ubera dobili, ker se bomo vedno vosplačali, najbrž je pa na mesto, da občine, ljudje, posamezniki pomislimo neke metode, s katerimi se lažje te prevozi organizirajo, najbrž imamo en kup šolskih kombijo, en kup gasilskih kombijo, marsikaj od tega bi lahko mogoče tudi povezali v kakšen sistem, kjer bi se to lažje tudi zavrtel. Potem so še razne te izzivi, ki jih dajo električni avti, ki jih dajo te nove stvari, ki so povezane, ne vem, sam mal, ja. Potem energetika, tu bo gospod iz sam kontrakta, tole Zasavce Zradeč, ki ima en zanimiv primer povedal, kako je danes vedno bolj posameznik in tudi koncept evropske energetike gre, da je tako imenovani aktivni potrošnik, ki je povezan v sistem, ki lahko delno tudi, ne vem, preko sonca energijo daje v sistem, po drugi strani, kako nadaljavo preko teh pametnih omrežij energetskih, kako, ne vem, če imaš toplotno črpalko, pa če ima nekdo, ki oskrbuje, ne vem, 10 000 ali pa 10 000 domačinstv toplotno črpalko, pa ne vem, neka termoelektrarna, vem pade, lahko v trenutku 10 000 teh izklopi, pomaga v sistemu, je to tvoja storitev, da ti ne jemliš takrat, ko ni elektrike. En kup novih stvari prihaja v energetiko, kjer se ravno na podeželju pojavljajo take priložnosti, kjer imamo in svoje strehe, tam bojo energetika o biomasi, ki je naša prva, ob soncu, ki je obsijano v celem svetu, nimajo pa druge države, ne vem, 60% površine z gozdom, pa iz tega ven, tako da so tu neki primeri, ki bo danes prikazan. Poznamo primere, ne vem, vetrnice, ki je pri nas, vse so naravni pogoji, ne tako ugodni, kot so, ne vem, na tem Severnem morju, so pa nekatera območja, ki jih ne znamo umestiti, so pa odzuni, recimo, primeri, ko se na nekem območju dogovori, da je to kot neka zadruga, kjer posameznik lahko nek svoj prihranek tudi noter da, dobi nek popust pri nakupu delnice pri energetskem podjetju, dobi družbeno spremljivost in je v bistvu to njegova naložba za starost, ne nek tretji steber, ampak tista elektrika in podobno. To je tukaj, na področju energetike je za pričakovati celo vrsto sprememb in je fajn, če imamo primere ljudi, ki se pri nas odvijajo stvari, da se čim prej tega tudi lotimo in da najdemo rešitve. Sociala, kako najti neke polovična delovna mesta, ne vem, tukaj rad povem, ker sem pač župan bil in smo delali nekem trenutku v Krškem analizo, kaj pomeni domska oskrba, kaj pa pomeni ukrep pomoč na domu. 10-krat dražji za javne finance, za občino, ker to občina na koncu to plačuje, je domska oskrba v povprečju, ker plačuje se tista razlika od prihodkov, ki imajo ljudje. Ne. In zakaj mogoče ne bi bil, ne vem, na neki turistični kmetiji povezan s centrom za socialno delo, pa ne vem, 5 starejših ljudi oskrbuješ s hrano, greš dvakrat na dan pogledati in je to neka storitev, ki ni nujno, da je samo javno, kot je pri nas. Jaz mislim, tukaj je cela vrsta priložnosti do kakšnih dnevnih centrov, kjer ljudje starejši nimajo kam iti ali pa mlajši morajo biti brigo in ne vejo, kaj se doma dogaja in podobne stvari. Tako da tu noter so Nizozemci ogromno naredili in so ravno podeželje vključili kot tisto sredino, kjer ljudje,
kjer ljudje so na jesen življenja zelo radi, ne vem, in je to tudi neko socialno podjetništvo. Na področju zdravstva cela vrsta novosti, kako, ne vem, ki so zopet za, ravno za podeželje zelo pomembne, da ne vem, da preko teh ur, kjer ste spremljali zdravstveno stanje, pretisk, cukar, marsikje ugotovi neka, neka predinfarktna stanja, mogoče celo telemedicina nadaljavo, tako da zdravstvo je ena velikih stvari, ki, ki je velik denar in se tudi veliko dogaja, ne vem, tudi navajamo eno rešitev iz Amerike, kjer je Jaz so sam to ugotovil, da je dosti bolj pametno, da petkrat na teden nekdo, če ima terapijo, da ga z dobro organiziranim privozom peljejo dopolnjeno na terapijo, popoldan doma, kot da zaseda bolniško posteljo. Noben hotel ni tako dragi, kot je posla v bolnišnici, pa še kakšne bolezni se staknejo v bolnišnici, pa se jih sicer ne. Tako da cela vrsta je teh stvari, ki so usmerjene k temu, kako ne vem, na nek način dvigniti kvaliteto za življenje za posameznika, po drugi strani pa tudi z javnofinančnega vidika, ker je starajoča populacija, ima neke izzive, kako čim več ljudi na čim boljši način tudi poskrbeti, da je to. Ena od pomembnih stvari, ker bo tudi v Markotovem primeru razloženo pri sopotnikih, je vloga volonterizma, to, da še vsak, še za en za druga kaj naredimo. Jaz mislim, da ta družba se že preveč povampirna in Slovenija zagotovo ne sodi med tiste države, ki bi, kjer, kjer ne bi en druga še videl, pa še ne podeželjo toliko bolj, tako da so tudi te Rdeči križi, Karitas in podobne inštitucije zelo na mesto. So še ostali primeri, javna razsvetljava bo gospod to danes povedal, kako se postavlja nek kontekst in varčevanje energije, pa še marsikaj druga, kar lahko postavlja turizem in podobne stvari, občinske uprave in podobno. Kaj delamo v Evropski uniji na tem področju? Kot sem rekel, sam sem to aktivnost tudi začel v Evropskem parlamentu, tu smo za mizo skupaj z tem kolegom Tiborjem Šanjem, ki bi že omenil, mađarski kolega, Na njegovi desni je komisar za kmetijstvo gospod Hogan, tu pa komisarka za regionalni razvoj gospa Krecova in tu je ena aktivnost, kjer se več teh ministrov, komisarjev, tako kot so pri nas ministri, na različnih področjih, to je kmetijstvo, regionalni razvoj, digitalizacija, potem Bulčeva, ki je tudi na naslednji sliki na mobilnosti, grejo v to smer in v to smer, kaj narediti tudi z evropskim denarjem, kam ga usmeriti. Zdaj ta pripravljalni ukrep, ki je bil omenjen, to je bil na najino pobudo, s tem kolegom so ga dala in je v proračunu za letošnjo leto, za Evropski uniji, 3,3 milijona. S tem ne moramo nič narediti po Evropi, bi rekel, zgraditi ali pa kaj. Je pa ta ukrep za to, da se bojo nakup dale te vse te dobre prakse, se videli, kaj se posamezni država dogaja, videli, kaj so, ne vem, regulatorne ovire, da je treba kaj spremeniti in da se bojo te prakse dale nakup in bojo izhodišče komisiji pri novi finančni perspektivi, tako za kmetijski denar, za program razvoja podeželja, kohezijski denar, za regionalni razvoj, kako tudi za socialne sklade in poskušamo te dobre prakse, kjer je ocena, da je potrebno tudi ta javni denar na nek način približati in ga tudi v teh evropskih skladih po letu 2020, o tem se že zdaj Fejs pogovarja, narediti. Pomembno je, da to se tudi v Sloveniji govorimo, kajti to, kar bo, ne vem, jaz se ocenjujem v evropskem proračunu, po 2020 na razpolago je treba znati doma na nek način življenje spraviti. Ker nekaj nas je tukaj, ki smo se srečevali pri rabi tega evropskega denarja in jaz pravim, da v Sloveniji vedno mačka za rep lovimo, ko že nekam leti pred nama ali pa zajca ali pa da vem koga, potem se šele spomnimo in je tudi zdajle, ko imamo še dve leta do konca te finančne perspektive, en kup denarja še ne porabljenega. Zdaj bilo prav, da zdaj skupaj ugotovimo po Sloveniji, kaj narediti na področju kmetijstva, kaj na področju turizma, kaj mobilnosti, na energetike podobno in da, ko bomo se šli v Bruslju pogovarjati, kaj, kaj bi mi imeli v naših papirjih tam, kaj je osnova potem za črpanje denarja, da približno vemo. In bom rekel, ideja in cilj je tukaj, da s temi kroglimi mizami, z odločevalci, tudi politika pri tem, tudi državna, da pri tem sodeluje, da čim bolj vplivamo na to in pa da imamo te pobude iniciative na na terenu, na terenu narejene. Cilj je, da v 6 do 10 državah in prepričan sem, da bo Slovenija ena izmed teh, da to naredimo, to preverko naredimo, cilj je še višji z neko ekipo, ki jo zdaj pripravljamo, poskušamo tudi biti dosti predorni, da bi na tem razpisu poskušali ta razpis dobiti, da bi bili mi nasilni partner, da bi v tem delu potem tudi, tudi lahko nek način postavili to zgodbo in naredili to, kar spodi pišem, da Slovenijo naredimo najbolj pametno podeželjsko območje v Evropi. Jaz mislim, da imamo odlično izhodišče, da marsičem smo boljši že od kjerega druga, marsičem še slabši in treba je to zadevo narediti. 13. aprila, kot sem omenil, bomo imeli na Bledu to konferenco, kjer smo
z Bulčevo, s katero sva tu na sliki nasmejana v Šaleški dolini, na eni tisti kmetiji gor, kjer se s temi biki pa s tem ukvarjajo, ko smo na lansko leto konferenco, ampak smo oba naredila tudi jaz v parlamentu, ona v komisiji in imamo zdaj ta dogodek, na kateri bodo trije komisarji, poleg Bulčeve še kmetijski komisar in pa Gabrielova, bolgarka zložena za digitalno unijo, kjer bomo spregovorili o teh poteh po različnih področjih, kmetijstvo, digitalno, glavni mobilnost in vse te stvari. Pridejo zelo zanimivi panelisti tudi iz Brusla, zadolženi ljudje za kmetijstvo, podeželje, mehanizacijo, transport in podobno, tako da želimo na nek način postaviti smer, v katero bomo šli. Priložnost jaz vidim zagotovo, da je tukaj v Sloveniji en kup dobrih praks. Danes si boste videli, da na tem nekaj naredimo in da se iz tiste vloge večnega sledilca, ko jamramo, kaj nam drugi naredijo, postavimo v tiste, ki smo nekaj sposobni tudi sami ustvarjati. Trdim, da imamo pametno prebivalstvo in inovativno okolje, zaveščene, odprte ljudi za nove ideje, sodelovanje, pametno državo rabimo, država smo mi, da bomo nekaj prispevali k tem, da bomo čim bolj pametna država in da iz tega tudi nekaj rata. Hvala lepa za pozornost, pa z veseljem zdaj predajam besedo našim ljudem, ki pa konkretne primere predstavijo to danes peletini. Hvala lepa. In sedaj prehajamo naprej, ko razmišljamo o razvoju podeželja v prihodnosti, o uporabi novih tehnologij, kar je dejstvo, pa seveda ne smemo pozabiti, da ljudje ostajajo zvesti tradiciji in da prepoznajo ter izpostavijo potencijale svojega območja, da se tudi identiteta vključi v pametni razvoj. Kot primer dobrega sodelovanja lokalne skupnosti, občine Litija in njenega ožjega dela, to je krajevne skupnosti Dole, s strokovnimi inštitucijami, kot je Gozdarski inštitut ter Zavod za gozdove, vam bo sedaj predstavljen na kratko projekt BioVin. V njem je krajevna skupnost Dole pri Litiji predstavljena kot modelni primer vasi, ki želi postati energetsko neodvisna, torej proizvesti dovolj energije za pokrivanje potreb po energiji iz lokalnih virov, v prvi fazi sicer z lesno biomaso, v naslednjih korakih pa tudi bolj smelo z drugimi obnovljivimi viri, kot so veter in sonce. Pri oblikovanju ciljev nadaljnega razvoja je jasno zapisano, da želijo postati prva energetsko neodvisna oglarska dežela, kjer gresta tradicija in prihodnost z roko v roki. Prosim gospod Darjo Kocjan, predstavnico vodilnega partnerja tega projekta z Gozdarskega inštituta Slovenije, da nam predstavi izkušnje in sodelovanje ter cilje in naslednje korake za dosego zastavljenega cilja. Potem pa še gospoda Jožeta Praha, ki je iz Zavoda za gozdove, da nam pove, kako si v prihodnosti zamišlja javno gozdarsko službo v povezavi z razvojem oglarske dežele in v povezavi z izrabo lokalnih virov, med katerimi vsekakor prednjače gost, kajti Dole je poznano, da ima v bistvu skoraj 70% pokritosti z gozda. In potem še gospod Jože vprašanje, je gost priložnost za razvoj trajnostnega turizma, če pristavim, da je Jože Prah tudi podpredsednik Turistične zveze Slovenije. Prosim. Lepo pozdravljeni in hvala za povabilo, da predstavimo, kaj tudi mi delamo. Torej, sem Darja Kocjan, prihajam iz Gozdarskega inštituta Slovenije iz oddelka za gozdno tehniko in ekonomiko. Že 2 leti se ukvarjamo s projektom BioVil, pa traja še 1 leto naprej. Torej, BioVil, kot smo mi po Sloveniji naslov, gre v bistvu za kraje ogrevane z lesom. Nekako pa se ukvarjamo s tem, da želimo dolgoročno povečati rabo lokalnih obnovljivih virov energije, ki so pridobljeni na trajnosten način. Torej, ta projekt je v bistvu tako zastavljen, da hočemo primere dobrih praks, ki so se začeli v Nemčiji, Avstriji in pa na Danskem prenesti tudi v jugovzhodno Evropo, zato je Slovenija tukaj zraven vključena in mi smo si za sodelovanje v tem izbrali kraj Dole pri Litiji. Vizija tega kraja je, kot je že gospa Lijana povedala, da gre v bistvu za, da bi to postala prva energetsko neodvisna oglarska dežela, kjer gre sta tradicija in prihodnost z roko v roki. Dole pri Litiji pa zato, ker pri njih že dlje časa živi ta ideja, da bi nekako prenovili ta kraj in
v bistvu ideja o rekonstrukciji same infrastrukture v kraju in pa ideja po razvoju tega kraja. In ta sama rekonstrukcija kraja naj bi se začela že v letu 2018 in potem nadaljevala v naslednjih letih. In v to bi bil tudi vključen daljinski sistem ogrevanja. Gre za izgradnjo novega objekta v kraju, ki bi vključeval nov gasilski dom, oglarski muzej, turistično-informacijski center in pa hkrati tudi kurilnico tega novega daljinskega sistema ogrevanja, ki ga želimo razviti znotraj projekta BioVi. Daljinski sistem ogrevanja na lesno biomaso bo v bistvu samo prvi korak do te energetske samooskrbnosti, dolgoročni cilj pa je tudi vetrna elektrarna in pa bioplinarna. Kako poteka sodelovanje v okviru projekta? Nekako sledimo štirim ciljem v projektu in sicer razvoj energetsko samooskrbnega kraja do investicije, potem je ustvarjanje novih lokalnih vrednostnih verig, povečanje javnega sprejetja rabe obnovljivih virov energije in pa krepitev zmogljivosti ključnih akterjev. Znotraj teh ciljev pa je bilo že nekaj sodelovanja v teh zadnjih dveh letih, kar traja projekt, in sicer so bili speljani štirje infodnevi za lokalne prebivalce in pa tudi druge deležnike. V začetku projekta smo tudi ustanovili manjšo delovno skupino, s katerimi se večkrat srečujemo in nekako pogovarjamo o tem razvoju kraja. Do zdaj so bila tri srečanja, potem so bile tri strokovne ekskurzije v Nemčijo in pa v Avstrijo, kjer smo si pogledali primere dobrih praks. Teh ekskurzij so se udeležili tudi predstavniki kraja Dole pri Litiji. Potem smo imeli dve izobraževanje v poslovnih modelih in pa financiranju. Eno je bilo v Ljubljani in drugo na Dolah. Potem smo se v koncu januarja letos udeležili tudi skupne delavnice predstavnikov vseh teh ciljnih krajev, ki so vključeni v projekt BioVi. Prav tako so se udeležili tudi predstavniki Dol. Potem smo tudi v začetku projekta izvedli anketiranje, v katero smo vključili prebivalce tega ožjega centra Dol, da smo nekako izvedeli, kakšne so njihove potrebe po toploti in pa energiji. In pa na podlagi te ankete, da je tudi narejena študija izvedljivosti postavitve daljinskega sistema ogrevanja. Zdaj pa še na kratko o tem samem, o ideji daljinskega sistema ogrevanja, ki bi jo radi vzpostavili v Dolah. Nekaj o tehničnem konceptu, gre za daljinski sistem dolžine 890 metrov, v katero bi bilo vključenih 18 objektov. Potreba po toploti v tem omrežju je 493 megavatnih ur na leto. Gorivo bi bilo lesni sekanci, v katerih bi potrebovali 820 nasutih kubičnih metrov na leto in pa obratovala bi ta naprava 1390 ur na leto. Zmogljivost glavnega kotla pa je ocenjena na 0,45 megavatov. Zdaj pa še v samem ekonomskem izračunu za ta sistem. Pričakovana življenjska doba 25 let in na podlagi tega so bili narejeni izračuni, da bi bila začetna investicija 415 tisoč evrov, za katero bi lahko pridobili 55% subvencije glede na aktualne razpise, kar bi znašal 214 tisoč 700 evrov. Ponovna investicija je predvidena za leto 2039 in bi znašala 120 tisoč evrov. Potem pa cena goriva, izračunana 17,9 evra na megavatno uro in pa pričakovana cena toplote 90 evrov na megavatno uro. To se zdi sicer mogoče veliko, ampak ne smemo pozabiti, da gre v bistvu ta vložek nazaj v domači kraj. Da mi ne bi to plačevali neko kurilno olje, ki vemo, iz kega pridobivamo, ampak gre za lesne sekance. In v bistvu, če bi naredili smo tudi primerjavo takšnega daljinskega sistema ogrevanja na kurilno olje, ki je bila v bistvu investicija v četrtem letu 34.400 evrov višja in pa to tudi predstavlja prihranek za potrošnika 36 do 56 evrov na megavatno. Hvala za pozornost. Lep dober večer tudi v mojem imenu. Najprej hvala občini Litija, seveda županu in pa podžupanju ter evropskemu poslancu, da lahko par besed spregovorim v imenu Zavoda za gozdove in pa Turistične zveze Slovenije. No, mogoče najprej Zavod za gozdove Slovenije, ki je javna gozdarska služba in ko govorimo o pametnih vseh, se mi zdi glavno povdariti to, da imamo mi vsak dan 400 ljudi na terenu. Se pravi, teh 400 ljudi je v službi vas in jih je treba izkoristiti. Čisto domače povedano.
Kaj je glavne naloge Zavoda za gozdove, poleg gospodarjanja z gozdom, a ne, osnovna zadeva, ko smo že danes slišali, v naši državi je gozdov 60%, ampak bistvena ena mogoče druga stvar, a ne, ko sem gostil pred dvema letoma finskega ministra v Sloveniji in ko sem govoril, da imamo v naši državi 79 različnih drevesnih vrst, on jih ima pa samo 10. To je tista naša vrednost, ki jo ne znamo tako dobro izkoristiti, a ne? Ne pa v masovnosti. Butični zadevi, enako kot govorimo zdaj v turizmu, ki je tudi ta zakon, ki je bil pred parimi dnevi sprejet, a ne? Se pravi, mi moramo razmišljati butično. Enako tudi smo prej slišali poslanca, a ne, v teh vasej. Se pravi, vsako dan imamo 400 ljudi na terenu. To se mi zdi zelo pomembno, kajti računalnik ljudi, ki prihajajo na teren, nikakor in nikoli nikdar ne bo nadomestil. In to je treba tudi tukaj zelo jasno povedati. Potem ta javna gozdarska služba je v ta namen z vsakega posameznega v Sloveniji naredila že par zanimivih stvari, pa navrjam, če že kdo kdaj slišal, da lahko vsak izmed vas pritisne na gumb, pa bo videl, koliko drevesa ima v svoji hosti. Se pravi, mi imamo en drug problem. Mi imamo veliko stvari narejenih, a ne, izdelanih, vendar ljudje za to ne vedo. Se pravi, tukaj je ključnega pomena. Mi ne, da ne znamo, ne zmoremo, mi imamo ogromno stvari, ki jih recimo, tako kot je pred poslanci rekel, ni v drugih državah, ampak ključnega momenta je to, da te ljudje za to ne vedo. In tukaj se mi zdi, da bi morali še bolj ukrepiti ne samo te procesne računalniške stvari, ampak ta socialni kapital in ljudi, nekatere, ki so bili pred na terenu, postaviti nazaj na teren. Tu mislim predvsem na kmetijsko svetovalno službo, ki smo jo zaprli v pisarne, naprimer. A ne? In tako naprej. Skratka, javna gozdarska služba ima izdelano za vsako drevo v Sloveniji, koliko je, kako se ga da izdelati, koliko košta. Skratka, to na nek način s temi pametnimi aplikacijami lahko zdele pritisnete, dobite vse. Ampak zato ne vemo, ne? Tukaj je ključnega momenta problem. Turistična zveza Slovenije, pogledajte, ta socialni kapital, ki je sigurno nekaj posebenega v Evropi, a ne, bo treba posebej poudariti. Skoraj vsaka vas ima svoje turistično društvo. A ne? Zanimivo. 300 jih imamo v Sloveniji, ki so izredno aktivni, 600 je prijavljenih in to je zopet en poseben kapital. Jaz mislim, da se moramo primerjati, bom dal predlog dobre prakse, dve dežele v Evropi in sicer v Švici, na primer kanton, ki je podoben našem, Graubünden in pa recimo v Avstriji Vorarlberg. To so dve dežele, ki so zelo na moč podobne nam, približno pa imajo na podeželana 10 do 15 krat večji tale, kako se reče? BDP. Ja, tako, a ne? Pa na moč podoben so našim, a ne? Pa verjemte mi, kje je največji catch, da so tako boljši, ne v računalnikih pa v tem, ampak v samem povezovanju med njimi, a ne? Jaz mislim, da glavne smeri razvoja v naši državi, pa to ne bo na mehnem ali na večjem subjektu, so v treh stebrih. In sicer turizem, nedvomno, turizem je prva in najmočnejša moč, ki jo imamo v naši državi. Za razvit, za naprej. Če se sam zamislimo, da po naši državi je v preteklem letu 13 milijonov ljudi šetali sem pa kje. A ne? Pred tolikimi leti nazaj pa 3 milijona. Ali recimo, če damo primer z Estonijo, katero danes dostkrat primerjamo, tam je 1,7 milijona ljudi, pri nas 2, pri njih je turistov bilo v lanskem letu 3,7, pri nas pa 13. Halo, a ne? Kakšen potencial? No, potem seveda gost, les in voda in pa hrana. A ne? To se mi zdi glavni trije momenti. In ko to vse skupaj povežemo, smo najdel en takšen razvoj v tej oglarski deželi, kajti, kot je bilo že prej rečeno, mi moramo najdeti neko identiteto v posameznem kraju. Kajti, če na Slovenijo na hitro pogledamo, vidimo kaj? Veliko hoste pa cirko na vsakem vogli. Skratka, moramo najdeti neko večjo identiteto in to smo prepoznali v teh oglarskih kopah, kadečih kopah, ki so neki
posebenega. In to posebnost znati vezati na vse druge produkte in pa potencijale. Oglarska dežela, ker jo vsi poznate, ne bom o njej podrobno govoril. Predvsem pa glavni stebri, kako naprej. To se mi zdi bolj pomembno in sicer gradimo na štirih stebrih glavni. Kako na izobraževanju, komunikaciji, povezovanju, spoštovanju in to lahko da napredek v sami trajnostni družbi, za katero se vsi nedvomno zauzemamo. In kako smo si zamislili čist konkretno razvoj v tej oglarski deželi, ko smo prej že slišali, da je podkrepljena z različnimi projekti. V tej oglarski deželi živi na samo 800, oziroma niti 800 ljudi več, a ne, se pravi zelo malo, a ne, ampak ljudje z ogromnim potencialom. Zdi se mi tukaj zelo pomembno povedati to, da če občina kot takšna, kajti zato se upam trditi, ker delam tudi po celi Sloveniji, če občina ne pristopi kot lokalna skupnost nosilc določenih idej, zadeva enostavno v Sloveniji ne gre. To je jasno treba povedati in škoda tukaj govoriti, da je kje v Sloveniji drugače. Ni. A ne? In to danes lahko vidimo. In ravno tukaj je občina prevzela tistega nosilca, ki bo alfa in omega za naprejšen razvoj. In tako smo si do leta 2020 zadali, da bomo poleg tega ustanovili razne podporne subjekte in občina čez dve leti seveda bo lahko predala svoje posle, da se tako po domače reče. A ne? V ta namen pripravljamo naslednji projekt, ki bo to gradil, to pa je, vemo, da danes so zelo zanimivi tele AIP, a ne? Tu bomo prijavili tudi oglarstvo, a ne? Za tukaj. Potem ta biovil, naslednji projekt je las, ki tukaj tudi teče, ki bo začel teči. Razvijamo osebno manjšo zadrugo na to temo. Skratka, kako pride do tega denarja? Preko različnih projektov, krediti in pa vsak sam, ki bo tukaj, mora vložiti. Če ljudje ne vlagajo svojega kapitala, potem zadeva seveda težje ali pa tudi skoraj ne bo znala laufati. Se pravi, mi hočemo imeti, obnoviti vso infrastrukturo v vasi, kot je bilo že rečeno, zgraditi dom Dolka, oglarski center, kjer se bo govorilo o oglarski šoli Evrope in pa zgraditi kot skupno kotlovnico, to, kar smo že slišali. Umeščamo tudi že v ta del oglarske dežele dve vetrnice, katere upam, da bodo umeščene. Ena vetrnica košta približno od 3,8 do 4,5 milijonov evrov. Potem drug moment, ki je bil kar na nekaterih mestih v Sloveniji dobro prevzeti, so te naše pošte, ki smo jih tako z veseljem zaprli v zadnjem času. In na Dolah smo našli in jo predali Tico. Skratka, tukaj se je začelo življenje dogajati. Tudi nekaj podobnega, recimo Kobarido, pa še nekaj parih vasek. Skratka, niso nas čist dobro hoteli poslušati, kajti mi smo predlagali, da nam dajo to pošto za en evro, niso hoteli dati, ampak mora občina za to nekaj plačevati, čeprav je državna lastnina. To se mi zdi malo čudno. Ampak tako pač je. Dom Dolka, razvit, naprej kako bo približen izgled, sigurno bo nekaj posebnega, tako po izgledu kot notranjosti. Tudi lastniki gozdov bodo tukaj udeleženi svojim lesom. Ta les bo praktično rase v oglarski deželi in z njega bo zgrajen ta dom Dolka. Sveda pa, da to ni samo omejeno na majhen prostor. V letu 2019 oziroma v letošnjem letu ustanavljamo Oglarsko zvezo Slovenije. Leta 2019 se priključujemo Evropi. Slovenija je zadolžena za jugovzhodno Evropo na tem področju. Skratka, Oglarska zveza Slovenije za samo oglarsko deželo in pa Slovenijo kot širše, jaz verjamem, da bo še bolj prepoznavna na to temo. Največji kapital projekta, ki smo ga v oglarjenju že imeli, tukaj je bilo več inštitucij, sodelovalo med drugim tudi Center za razvoj Litija, smo pa predvsem se mi zdi, ko smo ga zastavili leta 1999, smo v tem, da danes gori v Sloveniji na več kot 20 mestih vsako leto ena kopa, dve dežele v Sloveniji pa, in to pomeni kot dopolnilno dejavnost, tako je v oglarske dežele Dole proti in pa v Škofji Loki. Skratka,
s tistem, kar se nekoč že ni prav nič več delalo, danes kar nekaj kmetij se lahko preživlja. In tudi to oglarjanje je pomenilo to, kar smo že prej slišali, izjemno prostovoljno naravnanost dela. Tudi to oglarjanje lahko daje. Pa osebno rast, pa dopolnilno dejavnost, kot sem rekel, pa seveda ohranjene kulturne in pa naravne dediščine. Mogoče še v temnem pridihu, ki sem ga tukaj dodal, kje vidim uspeh podeželja. Če je predvsem, če je del zgodbe, skupne, se pravi, mora biti interdisciplinaren pristop in pa zavedanje identitete. Drugače razvoja podeželja seveda ne more biti. Turistični razvoj ne sme spreminjati tradicionalnega življenja ljudi. To je glavno. Ljudje se morajo čutiti v vsakem ukrepu, ki prihaja na podeželje. Če ne, je škoda denarja in cajta. Lokalno pobudo je pa potrebno obogatiti z državo. To se pravi od spodaj navzgor, nikakor od zgoraj. Mi se moramo srečati, ampak ta glavna pobuda mora biti vedno od spodaj navzgor. Če mi tu ne verjamete, ponovno ponavljam te dve dežele, se lahko gremo pogledati, ker so ravno tako delajo in so tako tudi začeli, zato so tudi najboljši v Evropi. Ključno je delo z ljudmi, pomembno pa je nedvomno to, kar to danes počnemo, izobraževanje podeželano. To se mi zdi glavni akteri. In pa, ne pozabimo, a ne, ni vse v pametnih telefonih, veliko je v takalih druženih, pa verjemite mi, da še do danes ne vemo, kaj se v enem mehnem zelenem listu počne, fotosinteza še danes ne vemo, kako poteka, ker če bi to vedeli, bi ljudje nehali delati. Ne? No, tole pa še za konec en tak idiličen pogled. Verjemite mi, da ko ljudje prihajajo v drugod, ko to vidijo, so navdušen in se tudi vračajo. Hvala. Le lučaj stran od tele oglarske dežele pa je tudi krajevna skupnost Povšnik. Tudi krajevna skupnost Povšnik že kar nekaj let koraka proti pametni vasi, bom rekla, proti pametni lokalni skupnosti. Glavni motor in neutrudni motivator, snovalec in uresničevalec številnih idej je Jože Kos. In mnogi ob njegovih razmišljanjih včasih porečejo, da je nor, da so njegove ideje nore, pa se pogosto izkaže, da prav zato, ker so tako nore, je včasih korak pred drugimi. Zato prosim, Jože Kos, da predstaviš svojo lokalno skupnost. Ker imam veliko slik, bom poskušal iti hiter naprej, veliko slikovnega materiala, jaz sem se posredotočil na razmišljanje pametnih vasi skozi naše prakse toliko let nazaj ali pa tudi za naprej. Se pravi, od leta 95, kjer se je v našem kraju zgodil prelom, pa do 2035, o tem bom nakratko povedal skozi en kup slik. Zdaj, Velika Preska je moj dom, v tej vasi je 50 prebivalcev pa 8 družinskih podjetij. Se pravi, to je ta naša vas, krajevna skupnost Povšnik, ima 13 vasi, 800 prebivalcev, 39 podjetij, 10 kmetij, 8 društev. Čez 50 preditev na leto. Se pravi, naš Povšnik je pač nekak povezan kraj v občini Litija. Takole zgleda. Zdaj bomo šli pa skozi nek razvojni proces, kjer smo v teh letih skozi ta prelom, Crpov je bil pravzaprav prelom. Celostni razvoj podeželja in obnova vasi. V tem projektu smo se naučili, ali pa jaz osebno, to, da je treba poiskati lastne potencijale. Kaj imamo v kraju? Zato danes se sprašujemo, v kraju imamo strašno veliko mladih, visoko izobraženih ljudi, kaj njim narediti, da bojo delovna mesta za njih ostala, da bojo v hribih. Imamo veliko starih, kaj bojo stari na stara leta delali, tisti, ki so še vitalni, in je treba razvoj iti v to smer, da bo za vse del. No, tudi ženske morajo pogasiti, če je treba, ker decev ni doma in v tisti situaciji morajo skočiti, tudi to smo se naučili. Turistično društvo je bilo ena prelomnica, 2, 4, 8 društv povezuje in to je v bistvu neko generalno društvo, skozi katerega gre neka koordinacija naših preditev in pa trening voditeljev. Potem 2-4 je bila delavnica študentov krajinske arhitekture. Gre za to, da smo iskali neke prostorske pa razvojne rešitve in smo potem v procesu vključili tudi strokovnjake in tako začeli z povezovanjem vaščanov. Zdaj bom vam pokazal en primer. Recimo, toliko let nazaj ni bil problem motivirati ljudi za skupno delo,
ker smo vsi imeli razbite štale, bajte, ni bilo vodovoda, ni bilo tega, zdaj je pa to bistveno teže. Zato smo se mi zmislili razno razne projekte, vidite, takole se vsak let dobimo na delovni akciji, skozi te projekte pločnika, ki je edinstven, naš lesen pločnik, do pač nekih kanalizacij in urejanja tega ekološkega otoka in naprej, seveda, tudi enega ministra smo imeli, vmes smo imeli tudi drugega, ne? Bom tudi na koncu pokazal. Tako da na vsake tok let se malo pohvalimo, da nekaj delamo. No, takole vidite, mladi tudi naprej, imamo bunkerje, tudi z njih delamo zgodbe. Skratka, izvir reke Sopote smo uredili, povezali 6 krajevnih skupnosti po tej dolini. Duhovni kotiček za umiritev, tam pri bunkerju smo rekli, da nam več vojske. Šolari smo naredili jim eno strehco, piknik plac. Vidite, takle imamo pa probleme in smo jih imeli, zdaj jih ne bo več. Se pravi, če vidite našo cesto, kakšna je bila kakšno leto nazaj ali pa še malo več. In tako smo skup stopili vaščani in pomagali urediti občinsko cesto. Tudi začetek vasi smo uredili to znamenje in prišli lansko leto do asfalta, hvala župan. Iskali smo sinergijo med krajani, 26 evrov smo zbrali sami krajani, veliko smo delali, občina je potem pa asfalt porihtala. Evo, takole smo najbolj zadovoljni, ko se skup zberamo. Klub D, 2.8, vaški vizionari, se pravi ljudje, ki želimo nekaj dobrega delati za prihodnost, smo pač neka taka posebna skupina, ki se dobi in tudi nekaj smo se zmislili že vmes, bom povedal. Zelo zanimiva je bila izdaja zbornika 2008, ker, a veste, zgodovina ne soči in ko mi zdaj pogledamo, kaj je bilo 200, 300, 100 let nazaj v naših krajih, po naših vaseh, je zdaj popolnoma isto. Samo ljudje smo se zamenjali. To smo ugotovili skozi ta zbornik, dobili 2012 evropsko nagrado zaradi našega načina delovanja in razmišljanja, skratka, to, kar bom mečke naprej povedal, razvoj treh razvojnih stebrov. Posneli smo tudi dokumentarni film o projektu Abrahamovega ključa, skratka, takole vidite, smo se šli, tudi eno srce smo sestavili z 200 domačini, posneli to iz helikopterja. Kaj razvijamo? Se pravi, druženje, razvoj človeškega kapitala, ker brez človeškega kapitala ne bo nobene fabrike in nobena tehnologija nam ne bo nič nucala. Se pravi, če bomo mi to znali uporabljati, če bomo mi to uporabljali zato, da bo koristno, pa da se bomo ob tem še dobro imeli, kar je ključnega pomena, ker če se imamo slabo, potem je brez veze, da ti zdelamo. Skratka, zdaj bom povedal o Polšniku, o treh razvojnih stebrih. Zaradi načina razmišljanja in delovanja našega kraja je bila ta nagrada. Gospodarski, romarski in prireditveni stebr, na teh treh stebrih gradimo različne projekte in različne aktivnosti. Zdaj bom skozi naš primer in to, ker sem danes kot predstavnik mizarstva, čeprav sem še kaj drugega, bom povedal, kako pri mizarstvu. Se pravi, mi smo ugotovili, da imamo v Sloveniji gozd in da je treba z tega slovenskega gozda delati stvari in naši produkti so narejeni iz gozda, ki raste oziroma z lesa, ki raste v radijusu 15 km. Se pravi, mi smo dodali dodano vrednost. Če smo hoteli dodano vrednost narediti, smo ustanovili blagovno znamko Naš vrt, se pravi, povezali smo 44 podjetij v 20 letih in zdaj povezujemo pač 27 poklicev in se ukvarjamo z kompletnimi zunanjimi ureditvami. Produkti celostni. Potem, vidite, takole smo zgledali navdušeni, ustanovili smo center za zunanje ureditev, to je naše drugo podjetje, gre za to, da s tem podjetjem povezujemo, poleg tega, da animiramo stranke, naše kupce, povezujemo lokalno okolje, lokalne ljudi in povezujemo različne profile ljudi. Takole to zgleda, zdaj izobraževanje za stranke, šole, šolari, potem visokošolci, se pravi te študentje iz celega sveta, primer enega projekta, ki so bili pri nas. Kako ustvarjati nove priložnosti? Ne? Najprej se mora začeti pri meni, pri naši družin, pri našem okolju. To, kar je rekel Jože prej, od spodaj na vzgor, če ni tega impulza, če ljudje nič ne dajo,
naši vaščani bojo cenili našo cesto, ker so dali denar za njo, čeprav je občinska. Ampak ne bojo dovolili, da bo vsak nekaj vozil po njej, pa nekaj drva, pa vleko, ker so dali. In pri vsakem projektu, če nekaj daš, je to vredno. Kapital smo ljudje, to, kar sem že povedal, no, tle so bili razni projekti, bom šel na hiter, piščali, stolpi, izvir reke Sopote, evo, nekaj produktov naših zonanjih, na hitro grem skozi slikce, kaj se dogaja, se pravi, mi se ukvarjamo z bivanjem ljudi in tem ljudem želimo urediti vse, da se imajo fajn. Sveda, zato popol dobimo nek denar. V glavnem, evo, tole so, to je naš most, kot povezovalni člen, prireditveni turizem. Mi imamo, rečemo, z vsemi cerkvenimi in ostalimi dogodki v naših društvih čez 50 prireditev na leto. Se pravi, najbolj odmevno je seveda pohod od cerkvice do cerkvice, kjer povezujemo kulturo, šport, duhovno plet in tako naprej. Potem je kmečki dan, kjer gre za tradicijo, gre za bi rekel, ohranjanje starih običajev, ki jih nekakor ne smemo pozabiti in iz njih narediti neko nadgradno. Če pogledate kronologijo, od leta 92 do 2017, koliko smo nekih knjig izdali, kaset in tako naprej, gre za dediščino, ki jo bomo pustili za zanamcem. Abrahamov plut se je rodil na Polšniku, povezuje 9. leto, mislim, da je že okrog 8-9 tisoč ljudi povezal v tem času, skratka gre za dobrodelnost, takrat v našem letu je povezal 1700 ljudi, prišli smo do novih orgel in smo potem 7 dni praznovali in smo se imeli fajn. Evo, to je recimo, tle smo zbirali za gluhoslepe v nekem letu naprej. Radost in veselje spolhove držele, nek projekt z mladimi, igra, potem imamo 7 generacij, 7 različnih, se pravi, pevskih ekip, z 7 zborovodi smo tudi posneli glasbo za ta film Abrahamov ključ. Se pravi, zdaj iz kulture gremo v županovo vizijo, ne? Se pravi, naš župan je bil prvi v tem projektu, Litija, in zdaj želimo vsako leto povezovati tudi prek našega pohoda različne župane. Glih smo se zmenili zdaj, da bomo letos imeli eno občino iz Hrvaške z vsemi ekipami kulturnimi. Seveda, ideja se je rodila v okviru moškega pevskega zbora, ki že več kot 40 let prepeva. Romarski turizem, naš kraj je znan bil po romarstvu, med prvo in drugo svetovno je bil vojno, je bil med najbolj obiskanimi romarskimi središči v Sloveniji. In tako želimo malo to nazaj, vrednote so ključna zgodba, družina, vrednota, se pravi poštenost, etika in te stvari, če tega ne bo, potem se vse podre. In vse je v bistvu samo kratkoročno. Nič nismo prinesli, nič ne bomo odnesli, vrednote bojo postale. To so recimo ljudje, ki smo jih povabili tudi na naše prireditve, ki so poznani, zdaj jih ne bom našteval, imate to na spletih, lahko pogledate. Zdaj, priložnosti razvoja v Polšniku. Poskušam spraviti v 10 minut. V glavnem, priložnosti je veliko, ker boste videli, lejte, gospodarski turizem. Mi imamo 51 gospodarstv, to pomeni, med temi 51-imi seveda se ne bo išli vsi turizem, je pa treba to sinergijo med seboj potegniti, se pravi, to hrano, ki jo bojo kmeti predelali, že tako jih je malo, ne, moramo kvalitetno spraviti gostem na krožnik. In če bomo to naredili v hribih, potem bo tam vse ostalo, tako kakor bo pač tisti les ostal, če ga bomo predelali oziroma bomo dodali vrednost. Gospodarski turizem, lejte po vaseh, kaj se dogaja, imamo kar nekaj. Recimo prireditveni turizem, imamo v kraju 9 društev, oziroma zdaj imamo še JUVNV in Zavod Divja misel, poleg tega, ne. Se pravi, povsod so potencijali odlični predsedniki, vsak ima neko svojo strukturo ljudi in tako v bistvu je to neka velika moč. To je moč našega podeželja. Prireditveni turizem, se pravi, koliko je nekih prireditev v okviru kakšnega društva, ne? Se pravi, mi imamo 12 tradicionalnih vsako leto prireditev v kraju. Se pravi, tok pa tok ljudi pride v kraj. Romarski turizem, se pravi, imamo cerkvice, natavžnite cerkvic po Sloveniji, zdaj zaenkrat imamo s cerkvicami stroške, zakaj jih ne izkoristimo za turizem in da je to priložnost. Priložnost je predvsem tisto, kar jo jaz vidim. Najbolj je pomembno, da se ljudje razvijamo. Lejte, 10 ali pa 15 let nazaj je bilo mene strah prideti pred mikrofon,
pa je bilo 100 ljudi, pa sem bil čist jeclast, pa nič nisem od sebe dal. Se pravi, človek trenira, ne? Je tako. In recimo, ko jaz vidim, kako se ljudje razvijajo v kraju in tudi širše, s katerimi sodelujem, je to nekaj zelo dobrega. Ker se človek razvija, v bistvu gre stran od egoizma, je v bistvu povezan in to je dobro. Se pravi, imamo potencijale kraja, zdaj to nam našteval, se pravi, klub D, tisto, kar sem prej rekel, klub drugačnih drznih direktorjev, dobrotnikov, ne vem kakšnih debilnih DDD, je tist, ki vedno kličemo še kakšne nove ljudi, da pridejo zraven, pa da kaj poštudirajo, da je dober za naš kraj in širše. Povezovanje z oglarsko deželo, povezovanje z deželo kozovcev, povezovanje z deželo kulinarike in tako naprej. Skratka, okrog in okrog imamo same dobre dežele. Blagovne znamke, tole, zdaj pa še nekaj o nacionalnih povezovalnih projektih, pametne tehnologije, se pravi žive hiše, naselje lesenih hiš za poskusno bivanje. To je projekt, ki smo se ga 5 let nazaj smo se srečali. Meni se zdi, da je bil takrat tudi z nami naš gost. Ne? In smo naredili neko pismo o nameri, da se to gramo. Potem seveda je prišla druga politika in druga politika ni bila zainteresirana oziroma tega ni razumela in stvar čaka. Nič še ni stran vrženo. Mi smo se v teh procesih ogromno naučili, povezali ogromno nekega znanja z področja lesarstva in tudi turizma iz cele Slovenije, tako da projekt je v nekem takem aktivnem mirovanju. Pogled čez, se pravi, naredili smo z študenti fakultete za arhitekturo že nekaj let nazaj nek natečaj in prišli zdaj v teh procesih do tega, da imamo zdaj zmagovalni stolp oziroma še nadgrajen Lesarios, ki bo stal na veliki preski, gre za razgledni stolp z vetrnimi orglami. Se pravi, to je projekt prihodnosti, kjer bojo tehnologije, kjer bojo povezovanja med različnimi sektori bo verjetno to zanimivo. Skratka, bliža se 60. rojstni dan in bomo treba se bo nekaj zmisliti, ker na vsakih 10 let se z nekaj zmislimo. Evo, tole je bilo, kar se je dal najbolj hitro povedati z moje strani.